prebrana povedala ne bi dovolj. Ostale bi skrite, zastrte, neke davne poti, za vsakega druge, drugačne. Nekoč ni nikoli danes in danes ni nikdar nekoč. A vaši močenki čakate, vaši močenki sprašujejo, vsem tistim, ki poizvedujejo, iščejo in raziskujejo. Vseeno, dober dan. Odpirajmo liste knjige, življenje odpirajmo vrata. Naj spremlja nas misel bogata, naj dober in lep bo ta dan. Zavrtimo časovni stroj nazaj, že smo v letu 1848. Bil je že prav na tem, da bo zaspal, pa kot tedaj pa koraki, rsteči po mrzli cesti in polglasno govorenje, smeh. Neki ponočnjaki prišli so z mestnega trga gor po cesti in so vstavili prav pod njegovimi okni. Pri priči ga je pošla slaba volja in prisluhnijo njihove pesmi. Bliža se železna cesta, nje se ljubca veseli. Iz Ljubljane v druga mesta, tako ptiček poleti. Ak je blizu tista cesta, mora vzeti me ljubček moj, da pogleda tuja mesta, bom peljala se s teboj. Seveda najprej bi pozdrav Ribčevemu Francetu, ko so rekli po domače Prešernovemu Zvrde in njegovim pristnim, mehkim sodelavkam, ki so pripravili današnjo praznovanje kulturnega praznika tukaj v tej skupini Univerze za tretje življenjsko obdobje, kar ni nepomembno, kot vidite in vidimo iz te skupine, ki je nastala v teh letih močna, danes zaradi snega malo ukradena, ampak drugače pa ne, se rojevajo nove zamisli, pobude in takole še malo pa bomo na odru verjetno lahko gledali celo večerno predstavo, ljudsko igro, če ne drugače bomo mi pa z Martino ponovila razvalino življenja, ki smo jo že nekoč igrali. Vse to je povezano z praznikom, s kulturo, s slovenskim kulturnim praznikom, ki je tako širok in o kulturi govoriti, če je to meni dano, se potem lahko to kar precej zavleče, zato bomo na kratko samo rekli par stvari. Jaz s hvaležnostjo do mojih sodelavk in sodelavca, ki delajo tukaj v tem domu, in da ta dom, ki ima naziv kulturni dom, upamo in želimo, da diha res tako, da daje to poslanstvo vam, ki prihajate v te programe in seveda številnim drugim, ki v tem domu najdejo. Jaz upam, da vsakdo zase. Zato je tudi ta namen in slovenski kulturni praznik ima ravno ta namen, da, kot je že bilo tudi povedano vmes med recitalom in govorom, da je kultura tisti osnovni element našega naroda, zaradi katerega smo ostali in obstali. Skratka, naj vas spremljajo tile utrinki današnjega dogodka tukaj, naj vas skozi leto spremlja tole, kar je kolegica Gusta pripravila in s tole Šmitovo pesmijo, ki sem poslušal, ste kar vsi poslušali in se preselili pod Donačko goro, tam, ker je bil doma. Nas je kdo res v take čase, še kot jih on opisal, danes nekoliko drugačne. In prav gotovo bo do te knjige marsikomu ponudile tisto, kar marsikdo v življenju išče, pa ne najde, ker se mogoče ne zna ozreti proti tistemu, kar ponujejo knjižne police, kar ponujejo koncertne dvorane, gledališki odri in podobno. Zato verjamem, da bomo 3. decembra spet veseli, ko se bomo ob tem veselem dnevu kulture, se pravi v Prešernovem rojstnem dnevu, podelili spet brajne značke, imeli prijetnega gosta tukaj, ki še bo verjetno določen. Nekaj je žal pokojnih in pa, tudi ko pogledamo nekaj izjemno velikih Slovencev, ki so